Izolskega kvarteta 7+, ki je prvič nastopil v naši oddaji v začetku letošnjega oktobra. No, danes bomo fante pobliže spoznali. Jaz znam, tri ljubice, vse tri so završne, vse tri. Tako torej zapoje kvartet 7+, iz Izole. Jaz pa že pozdravljam njegovega, kot pravite vi, sebi organizacijskega vodjo, gospoda Leona Bučarja. Pozdravljeni. Pozdravljeni tudi vi. Kako je zdaj na obali? Je veliko takšnih skupin, kot je vaša? Poznamo zelo uspešen, ta mogočen zbor Obala, če se ne motim. Tako je. Pri nas mislim, da je že od nekdaj razvito zborovsko petje ravno zaradi našega Mirka Šlosarja in seveda posledica tega so tudi mnogi manjši sestavi, ki so seveda nastajali pa oveneli, bom rekel, in eni takih so vsekakor, recimo Obalni oktet, ki je pustil kar veliko sled za sabo, gostoval je namreč v Ameriki, v Kanadi. Tako so bili kvartet Kapris, ki so tudi pustili globoko sled, pa danes deluje škofijski oktet in seveda kvartet 7+. Ampak če dalje bolj uspešen ta vaš kvartet 7+, kako bi opisali to sicer kratko pot, ki je za vami? Tako je. Poglejte, mi smo nekje ožja družba Izolskega komornega zbora, ki je, jaz saj smatram tako, eden boljših moških zborov v Sloveniji. In seveda mi smo bili tisti štirje, ki smo zelo radi peli tudi zase, za svojo dušo. To je trajalo leto, dve in seveda iz tega se je potem rodila ideja, da je nastal kvartet, da smo začeli resno delovati v kvartetu Lagat in to je zdaj pravzaprav 4 leta že. Z festivalov se vas spomnimo, po sodelovanju s Primorskimi fanti, pa tudi druge zvrsti glasbe obvladujete dobro. Res je, naša značilnost je tudi ta, da sodelujemo z razno raznimi glasbeniki in seveda ena taka večja stvar je bila s Primorskimi fanti, kjer smo z njimi sodelovali v festivalu Števarjan, pa na Ptuju in na Veseli jeseni. To je trajalo kar 1 leto in umestni nastopi so bili tudi, posneli smo nekaj skladb z njimi. Kaj pa to, kar zdaj v zadnjem času počnete nekaj z Otavijem Brajkom, ki so ga nekateri kar po krivici že malo odpisali? Ne, to sploh ni res. Otavij Brajko je zelo aktiven in delamo na enem projektu, ki mislim, da bo za Primorsko in za zamejstvo zanimiv. Gre namreč za ene vrste narodno zabavni kabare,
kjer naj bi nastopal narečni humorist Tilio Fortacin, ki je pri nas vse bolj priljubljen, Otavio Brajko in seveda Kvartet 7+. Tale prva pesmica, ki ste jo zapeli, je bila čisto a cappella, brez spremljave. Tale druga je pa z nekoliko sodobnejšo spremljavo. Ste se zgledovali po kvartetu Do morda? Vsekakor ideja ni izvirna, mi, to so naši vzorniki in seveda ideja je padla od tam. Seveda, izbor pesmi je bil pa naš in sami aranžmani so pa delo našega najmlajšega člana, ki je tudi naš glasbeni vodja, ki se rad poigra s takimi zadevami. No, pa prisluhnimo. Hvala lepa seveda še prej za obisk in veliko uspehov še naprej. Kvartet 7+ in Dekle na Vrtiču. Господи, Господи,